Ja, klinični center je bil ena redkih institucij, kjer smo mi zelo težko prišli do podatkov, da smo sploh postopke lahko speljali do konca. Tam sta se vodila pravzaprav dva postopka, en po zakonu o dostopu do informacij javnega značaja in en po zakonu o varstvu osebnih podatkov. To ne smemo mešati, a ne? In zdaj, če govorijo o dostopu do javnih informacij, tam, kjer smo mi opozorili, da gre za nepravilno porabo javne infrastrukture na področjih kliničnega testiranja zdravil, temu je seveda pritrdilo tudi računsko sodišče. To seveda pomeni, da jaz kot informacijska pooblaščenka nisem zastonj ropotala, a ne? Potrebno je pa povedati tudi to, da vem, da so naknadno sklenili mnogo pogodb, zato je bilo oškodovanje državnega premoženja mnogo manjše, kot bi bilo, če bi računsko sodišče delalo to analizo recimo leto dni prej ali pa 2 leti poprej. Tako da na nek način smo dosegli cilj. Stvari so se v kliničnem centru uredile, pa čeprav so se pogodbe podpisovale za nazaj. Nič narobe, samo da je urejeno. Kaj pa vaš komentar v zvezi z zadevo Strojan? Se je že kdo obrnil na vas glede teh zapisov? Ne še nihče, ampak mi lahko po uradni dolžnosti sprožamo postopke, če ugotovimo kršitve. In Razmišljamo. razmišljate? Marko skače po zelenoj travi. Pozdravljeni, doktor Lovro Šturm, minister za pravosodje. Gospa Mojca Kucler-Dolinar, predsednica odbora za pravosodje v državnem zboru. Doktor Pavel Gantar, nekdani minister za informacijsko družbo in poslanec v državnem zboru. Spoštovani povabljeni gostje, drage dame in gospodje. Svet Evrope je s podporo Evropske komisije 28. januar razglasil za dan varstva osebnih podatkov. V Evropi ga bomo letos zaznamovali prvič. Če bi s kazenskopravnimi očmi oziroma tožilskimi pogledal na varstvo osebnih podatkov, moram ugotoviti, da kot zavarovana dobrina nimajo posebne vrednosti v naši državi. Moji in vaši osebni podatki so vredni približno 400 evrov, oziroma natančneje 389 evrov ali po starem 93 tisoč dolarjev, torej toliko kot ene boljše smuči. Do tega pridem, če upoštevam kazen, ki je zagrožena za zlorabo osebnih podatkov v kazenskem zakoniku, to je denarna kazen ali zapor do enega leta. In je ta kazen kar za polovico nižja, kot je recimo za prikrivanje, za odvzem motornega vozila ali za poškodovanje tuje stvari. Odločili smo se podeliti dve nagradi dvema, ki si po mojem mnenju to iskreno zaslužita. Namreč naši državni nadzorniki so pohvalili varstvo osebnih podatkov prav posebej v dveh institucijah. V zasebni družbi Lek DD in za javni sektor Splošna bolnica Slovenj Gradec. Tudi res težko šla čez ta obdobja, ker so bila neljuba. Ne toliko zame, ker človek, ki je javna osebnost, se mora na to privajati. Privajati mora na to tudi svoje najbližje. In to je, v tem je bilo najtežje. Namreč privajati svojo hči, svoje starše, da bodo pač brali predvsej tudi umazanih stvari o meni. In lahko rečem, da je bilo to obdobje tega prehoda ali navajanja na rumeni tisk, ker tudi sama se zavedam, da je prišel zato, da bo ostal, ne zato, da se bo umaknil. Sicer ljudje vedno bolj poslužujejo vašega urada. Da, in to me veseli, zato smo tukaj. Mi smo lani napisali 616 pravnih mnenj. Če povem samo primerjavo, prejšnji inšpektorat za varstvo osebnih podatkov jih je v enem letu napisal 40, mi pa 616, ampak ne šimfam nekdanjega inšpektorata, tam sta bila zaposlena zgolj dva inšpektora, danes je nas vendarle tukaj 25 in je seveda obseg dela lahko temu primerno večji. In prav je tako, kajti v Sloveniji je bilo področje varstva osebnih podatkov dolgo vrsto let zanemarjeno.